Ok, hvala. Torej, pozdravljeni. Ne. Mislim, da se že poznamo, no, tako da se nam predstavil. Torej, danes bom govoril nekaj o nevronskih mrežah, ne. Predvsem v smislu meteorologije, ne. Kako se jih uporablja, kaj se jih že uporablja, kaj mogoče prihodnost prinaša. Izkaže se, da meteorološka skupnost res vse bolj ne uporablja različne tehnike strojnega učenja in seveda nevronske mreže so pač ena izmed teh tehnik, taka bolj napredna, rečemo. Sicer nevronske mreže, ne, mislim, umetne nevronske mreže niso neka nova zadeva. Ne, začetki res razvoja njihovega vsega skoraj 100 let nazaj. Ne, ampak seveda takrat, ne, niso bili računalniki še dovolj močni, ne, da bi se lahko jih nekaj resne uporabljali. Tudi sicer neka taka razširjena uporaba v meteorologiji do zdaj ni bila prisotna. Pogosto je bilo tako, da niso bile kaj dosti bolj uspešne kot bolj enostavne metode. Ne, s tem recimo, mislim, regresijo. Ne, regresij imate več vrst, ne, ene so tudi bolj napredne. Poleg tega računska moč, ne, ki je potrebna za računanje nevronskih mrež, preprost ni bila na voljo v dovolj velikem obsegu, da bi se lahko obravnavali obsežnejši problemi, ne, naprimer, kot je napoved vremena, ne, globalna recimo. Ne. Pa tudi ni bilo na voljo dovolj velikih količin podatkov, ne, ker izkaže se, se to bom še pol govoril, da nevronsko mrežo je treba vedno natrenirati na enem setu podatkov, ki mora biti čim večji. Brez tega ne gre, ne. In če to ni na voljo, pač se to ne da. Ampak zdaj se je pa to spremenil, na trg so prišle res zmogljive grafične kartice. Recimo za grafično kartico, ki boste za njo dali recimo 2000-3000 evrov, takšna kartica bo imela tam ene 10.000 računskih jeder gor. Ne. To se lahko recimo zdaj dobi. Ne. Sicer vsako jedro ni zelo hitro, ne, ampak ko računa je paralelno, ne, je pa skupna računska moč zdaj velika. Ne. Poleg tega je šel razvoj nevronskih mrež tudi naprej, razvile so se prav nove vrste mrež, ne, nove arhitekture, ki recimo tem bolj nekako ustrezajo problemom, ki jih imamo v meteorologiji, ne, ker niso vse vrste mrež dobre za vse vrste problemov. Ne. Ja, pa tudi obsežne podatkovne baze, ne, so na voljo zdaj, ne, s tem mislim predvsem recimo reanalize, ne, recimo ERA5 reanalize, ne, ki so zadnje te od ECMWF-ja, so od 1950 pa do zdaj, se pravi 70 let, ne, so na voljo, ker je že kar nekaj. Ne. Ja, zdaj, kako to predavanje bo zgledal, v resnici zdaj predpostavil bom, da mogoče vsi kle ne poznate ravno v podrobnosti nevronske mreže in bom dve vrste, ki ste recimo najbolj relevantne za meteorologijo, bolj podrobno predstavil, kako funkcionirata. Bom pa hkrati vmes, pa pol tudi pozdneje, bom pa predstavil še par primerov uporabe, recimo z neki stvarmi, ki se ukvarjamo na katedri, ne, na FMF-ju, pa pol na konec še malo povedal, kaj pa tudi kje druge delajo že v svetu. Ne. Ok, zdaj, tole je recimo neka nevronska mreža, ne, se bomo pol bolj podrobno videli, kaj točno to pomeni. Zdaj, vsako nevronsko mrežo si lahko predstavljamo kot eno funkcijo, ki ima določeno število vhodnih parametrov pa izhodnih vrednosti. Ne. Sej numeričen model za napovedovanje vremena je tudi podoben, ne, s tem, da vhodni parametri so recimo meritve, ne, izhodni pa potem uno 3D polje vseh spremenljivk. Ne. Ok, ampak recimo, da imamo en konkreten primer, ne, da recimo je zjutraj, pa želimo napovedati vrednost maksimalne dnevne temperature za isti dan, tlele v Ljubljani, s tem, da ko to naredimo, se želimo kot na vhodne podatke omejiti sam na meritve, ki so bile narejene na postaji tlele v Bežigradu. Ne. Hkrati pa rečemo, da se želimo omejiti sam na dva parametra, ne, sprav, samo na dve meritve, ki bi jih nekako uporabili kot prediktorje za napoved maksimalne dnevne temperature za isti dan. Ne. Mogoče kakšna ideja, ko bi bilo najbolj smiselno uporabiti z teh meritev na postaji. Kakšna ideja, ne, od česa bi bila ta maksimalna dnevna temperatura nekako najbolj odvisna.
Ja, oblačnost ne zagotov, ne, če imamo oblačno vreme, ni sončnega sevanja, ne, dnevna maksimalna temperatura zihar nižja, še kaj mogoče? Ja, recimo temperatura zjutraj, ne. Ne, ta dva parametra recimo, ne, nekako bi pričakovali, da boste dobro delala. No in zdaj bomo te dva parametra uporabili, da bomo skonstruirali eno mrežo, in to bo sekvenčna nevronska mreža, to je ena vrsta mrež, rečemo tem najbolj klasična, tudi preprosta, ne. Torej, v našem primeru imamo torej dva vhodna parametra, ki sta recimo temperatura, ne, zjutraj pa oblačno zjutraj, to sta tamle, ne, na tiste ta leve dve krogca, pa eno izhodno vrednost, ki pa napovedana vrednost temperature maksimalne dnevne, ne. In najpreprostejša mreža, ki lahko naredimo, ne, ima tri nevrone, zato ker dva se porabita za vhodna parametra, pa en za tisto napovedano vrednost. Ja, no in glede na sestavo lahko razdelimo te mreže na sloje oziroma plasti, imamo torej vhodno plast, ne, kjer so te vhodne vrednosti, pa izhodno plast, kjer je napovedana, ne. Potem pri bolj kompliciranih imamo lahko še tudi vmesne plasti. Ja, zdaj, kako se izračuna ta napovedana vrednost, ne? Kot prvo, skoraj vedno se naredi normalizacija, ne, se pravi, recimo parameter 1 je zdaj temperatura, parameter 2 je oblačnost, temperatura je v kelvinih ali celzijih, oblačnost je v nekih osminah, ne, čisto drugačne enote imata, ne, splača se vedno normalizirati te vhodne podatke, preden jih uporabimo v mreži. Zdaj, možnosti za normalizacijo je več, najbolj preprosto je kar, da se normira na vrednost med nič pa ena, sprav nič ustreza najnižji izmerjeni vrednosti, ne, ki imamo v setu trening podatkov, ena pa najvišji, ne. Tako da možen razpon vrednosti vsakega parametra je med 0 pa 1. Potem se pa vsakem nevronu pripiše vrednost, pa nema se zdaj miška vidi, aha, ne vidi se, dobro. Zdaj, tistem ta levem krogcu gor, ne, ko je ta prvi nevron, se kar pripiše ta normirana vrednost recimo temperature, ta drugem oblačnosti. In potem vrednosti v vsakem naslednjem sloju se izračunajo iz prejšnjih vrednosti, ne. Tako deluje ta sekvenčna mreža. Zdaj, kako točno to funkcionira? V resnici je tako, da se ta vrednost v naslednjem sloju določi kot linearna kombinacija vrednosti iz prejšnje plasti. In imamo tole dosti dolgo, ne bo, dobro. Ne, imamo recimo x, t, max, se pravi, to je zdaj ocena te maksimalne temperature, kot vidimo, imamo dve uteži, v ena, v dva, potem x part ena, x part dva sta parametra vhodna, na konci pa še en koeficient se vedno doda. Se pravi, čist simpel kot linearna kombinacija. Potem se pa še nekaj naredi. Ta vrednost, ne, ta linearna kombinacija se stavi v aktivacijsko funkcijo, spravi x, t, max, tamle imate, je fa, to je ta aktivacijska funkcija od te x črtica, to je ta linearna kombinacija, ki sem jo prej pokazal. In spodaj imate par primerov aktivacijskih funkcij. Zdaj, zakaj se sploh uporabljajo aktivacijske funkcije, ne? Izkaže se, če bi mi samo uporabili linearno kombinacijo, bi bil odziv te mreže, čeprav bi bila lahko zelo kompleksna in z veliko nevronov, bi bil zelo linearen. In mi pa hočemo imeti odziv nelinearen. Zato damo eno tako nelinearno funkcijo. Včasih se je veliko uporabljala tisle hyperbolic tangent funkcija, sam se je pozneje izkazala, da ne deluje dobro, če imamo take globoke mreže z veliko sloji. Tako da danes se uporablja tale RELU, Rectified Linear Unit, ali pa ta leaky RELU, ne. Čist simple funkcije, tam je na levi strani, je vse, kar je manjši od nič, se kar na nulo postavi, vse, kar je večji od nič, je pa linearna funkcija. Sprav samo zlomljena linearna funkcija, ampak to je že čist dost, ko imamo več nevronov, pa večkrat se ta funkcija porabi, da dobimo nelinearen odziv. Zdaj tudi tale, ta srednja, se izkaže, da ima kdaj probleme, tako da največ se porablja ta, ne, ki je pač taka, da ni nula, ampak je pač samo zlomljena linearna. Ok, zdaj, če še enkrat pogledamo tisto funkcijo, funkcija ima tri proste parametre, to so uteži, ne, ta v1, v2, pa una konstanta b, ne. Vrednosti teh uteži se določi s treningom nevronske mreže, to je pač za vsako mrežo velja, ne samo za sekvenčno. Trening je pa na setu vhodnih,
pa izhodnih podatkov. Ne? In ta set mora biti čim večji. Zdaj, kako to deluje? V resnici, to je problem minimizacije, preprost, hočemo najti take vrednosti tega V1, V2 pa B, da bo pač napoved čim bolj pravilna. Ne? To je edini cilj. Ne? Sprav, pravilna pomeni, da razlika med napovedanimi vrednostmi pa tiste, ki so pol dejansko bile, ne, bo čim manjša. Zdaj, kako se to naredi? Obstaja sicer par algoritmov, kako se trenira, ampak največ se uporabljajo, se uporablja tale gradient descent algoritem, se mu reče. Probo ponazoriti s tolo funkcijo. Se pravi, tamle spodi imate na x pa y osi, imate vrednosti uteži. Recimo, da imamo neuronsko mrežo z dvemi utežmi. Tole gor, tale z os gor, ne, ko potem je ta, rečemo, površina, ne, prikazuje pa velikost napake. In zdaj cilj, ne, treninga je najti kombinacijo V1, V2, da bo napaka čim manjša. Se pravi, v resnici tele, tolo lukno hočemo najti, ne, tolo, ta desno, ki je najbolj globoka, ne, noter prijeti. Ne. Zdaj, kako se pa začne trening? Trening se pa začne tako, da se vrednosti teh uteži V1, V2 določ bolj kot ne naključno. To so začetne vrednosti. Potem se pa z iteracijo treninga, se s tem gradient descent algoritmom v resnici spuščamo vzdolž, rečemo tem, klanca, ne, v nasprotni smer od gradienta, ne, se probamo spustiti čim nižji, ne, in najditi minimum. Ne. Zdaj, tlele pri tem primeru, ne, recimo, da smo porunali rdeči piki, ne, in gremo takole in lepo dol in najdemo ta minimum, ne, ampak seveda, če pa imamo začetne vrednosti, ki so naključne, recimo tam, pri tisti ta levi piki rdeči, v resnici pa gremo ta drug minimum, ki pa ni globalen. Ne. Ne, to nekako nazorno pokaže, ne, da te metode, ne, v resnici najdejo vedno lokalni minimum. Ne. Zdaj, lahko si predstavljate, tukaj so samo dve uteži, ne, imamo recimo dvodimenzionalen problem, tipično imate pa v taki mreži dan danes več tisoč teh uteži. Ne. In se pravi, ni dvodimenzionalen problem, ampak je tisočdimenzionalen problem in tam zelo hitro skonvergirate nekam v nek lokalni minimum. Ne. Ne boste res nikoli najdeli unega globalnega, ne. Zelo težko ga je. Ne. In tudi to pomeni, da če enkrat treniramo mrežo z nekimi začetnimi vrednosti uteži, bomo dobili nek minimum, če pa drugič, bomo pa lahko drugačnega. Ne. Tako da se splača večkrat natrenirati, poprobati, če bo kaj boljše. Zdaj, tale mreža, ne, ki smo jo do zdaj imeli, je čisto simple, tri nevrone, tri je prosti parametri, ne, ampak seveda lahko so pa tudi bolj komplicirane, recimo nekaj tazga. Ne. Tle imamo pa 16 nevronov, pa v resnici skoraj 70 prostih parametrov. Ne, in vsem tem 70 parametrem želimo določiti optimalne vrednosti s treningom. Ne. In pričakujemo, da odziv tiste leve simple mreže bo tak zelo linearen, medtem ko odziv tele, ko ima veliko več nevronov, pa lahko že bolj nelinearen. Ne. Zdaj še nekaj. Ne. Te nevronske mreže v resnici vam ni treba programirati samem. Ne. Obstajajo knjižnice, ki je to že vse narejeno. Recimo za R in za Python obstaja TensorFlow knjižnica. In v resnici je v Python kodi rabite samo par vrstic, da definirate mrežo, sloje, koliko jih je v vsakem nevronu in tako naprej. Potem trening izvedete in to je to. Ne. Zelo simple je to dan danes uporabljati, ne. Tako da vam ni treba programirati to samem. Ne. Ja, te knjižnice tudi že vključujejo to, ne, da so sposobne, če imate neko grafično kartico, ne, da se potem na grafični kartici trening izvaja namesto na samem CPU-ju. Ok, zdaj pa kak realen primer problemov, ne, smo se mi ukvarjali na katedri z njim. Ja, en je v resnici kar podoben, v bistvu napoved dnevnih ekstremov temperatur v Ljubljani. Kaj smo hoteli narediti? V resnici smo hoteli testirati en tak preprost sekvenčen model nevronske mreže, ki bi kot vhodni podatek vzel radiosondažo, se pravi meritev radiosondaže po višin, narejeno tukaj v Ljubljani, in napovedal bodi si za isti dan ali pa za naslednjih n dni vrednosti ekstremov temperatur, ne, se pravi najvišjo dnevno, pa najnižjo dnevno temperaturo na 2 metrih. Uporabili smo torej set približno 3800 radiosondažnih meritev, kar velik, ne,
pač v tem obdobju 2004 do 2019. Sprav, kako je zadeva zgledala, ne? Torej tam na levi imamo meritev na nek dan in potem to so hodni podatki, želimo z neuronsko mrežo napovejati te ekstreme za dan plus x. Ne? Ta plus x je lahko nula, ker pomeni za isti dan, lahko je pa par sto. Ne? In v resnici smo šli do plus 500. Ne? V resnici ne, smo napovedovali zelo daleko naprej. Zdaj, ne, seveda, napovedovati maksimalno temperaturo za 500 dni naprej nima uporabne vrednosti, ampak ni nas to zanimalo, ne? Nismo hoteli konkurirati nekem operativnem modelu. Ampak predvsem raziskati, koliko so te mreže zmogljive, kako jih lahko uporabimo, kako različne vrste vhodnih podatkov vplivajo njihovo obnašanje, kako sama zasnova mreže pa kompleksnost se odražata v odzivu, ne, pa v natančnosti. Ne. Ok, in začeli smo s čist najbolj preprosto, v resnici spet tako, kot smo prej imeli streh nevronu, s tem, da nismo na začetki še dali celotnega profila, kot vhodni podatek, ampak dve izvedeni spremljivki. Prva je bila kar poprečna temperatura v spodnjem kilometru, ne, izmirjena iz radi sondaže. Ta druga je pa 90% relativne vlažnosti v stolpcu. To je resnic povezan z oblačnostjo. Če bo oblačno, bo ta percentil visok, bili 100%, če pa no oblačno, bo pa nekje, bo pa nizk. Ne. Torej imamo tako prej samo dva vhodna parametra, en izhoden, ne, ki je temperatura recimo maksimalna za isti dan. In zdaj, ker imamo samo dva vhodna parametra, pa en izhoden, lahko v bistvu celotno obnašanje nevronske mreže ponarazimo z enim takim grafom. Ne. Tlele na spodnji osi je tist 90% relativne vlažnosti, ne, ki gre od 30 pa do 100. Na tej vertikalni je zdaj ta temperatura v spodnjem kilometru. To, kar vidimo s tem izolinijam, je pa odziv nevronske mreže. Ne. Se pravi, recimo, če se izberem, ne, 60% vlažnost, ne, pa 10 stopinj Celzija, ne, če to ostamo, bo nevronska mreža vrla tamle okoli 20. Ne. Se pravi, maksimalna dnevna naj bi bila 20. Ne. Ok, zdaj, kaj se vidi iz tega? Ja, odziv je čist linearen. Ne. Zakaj? Ne. Zato, ker v resnici ne smo uporabili uno relo funkcijo, ki je pač odsekoma linearna. In seveda nobene nelinearnosti ni klozravn. Potem smo še dodali nevron, tlele vmes, ne, imamo zdaj namest enega, na koncu imamo dva. In isto v resnic, ne. Ni nič kaj zelo razlike, še kar je odziv čist linearen. Ampak, ko pa dodamo še ta tretjega, ne, se pa nekaj začne dogajati. Ne. Tole, te tri slike so vse vizualizirane mreže, za tako arhitekturo, ko je tam gor, samo natrenirane so, pač več realizacij treninga je. Zdaj, čeprav so natrenirane čist istih podatkih in mreža je glede arhitekture čist enaka, je njihov odziv lahko precej različen. Ne. Kot vidite, dobimo ene čudne nelinearne odzive, ne, nekje, neko jih ne bi pričakovali. Ne. Zdaj, pri tej ta zadnji sliki pa dodatno so še tele pikce gor. Tele pikce predstavljajo pa tisti pač vhodni podatki, ne? To je teh 3000. Ne? Kaj se vidi, da je tlele v telem delu, ne? Ko je večina dnevov je bilo takih, so vse tri mreže sorazmerno podobno obnašajo. Ne? V teh obrobnih delih, ne? Tlele imamo pa lahko kakšne čudne, nelogične, nelinearne odzive. Ne? To je že en tak nauk, ne, da pri nevronskih mrežah je treba vedno past, ne, da pričakujemo lahko, da bojo dobro se obnašale sam tam na tistem razponu podatkov, kjer smo jih trenirali. Ne. To, kar se dogaja že hiter malo stran, se vidite tlele že ne tako delit stran, je lahko že čudno odziv. Ne. Ne, to je tak nauk, ne, da recimo, če bi kdaj imel nevronsko mrežo za napoved Slovenije, je vprašanje, ne, lahko kar uporabite za napoved v Afrik. Ne. Medtem ko numerični model pa lah, ne. Je pač malo drugač. Ne. Ali pa recimo, če ne trenirate mrežo, da ne poveduje, ne vem, klimo za zdajšnjem obdobju, pa potem to mrežo uporabite za napovedati za klimo čez 100 let, ne. Seveda tam dogajanje bo lahko drugačno. Ne. In seveda je vprašanje, kako dobro ta mreža dela. Ne. Ok, potem lahko še bolj naredimo komplicirano mrežo, nekaj tazga, ne, in dobimo recimo en takle
odziv. Recimo malo nelinearen, ampak večinoma še kar linearen. Okay, potem smo šli pa v uporabo teh recimo pravih, malo bolj globokih mrež. Tle smo pa kot vhodni podatek celo vertikalno sondažo vzeli in sicer za temperaturo rosišča pa še za relativno vlažnost na 118 višinah. Potem pa ena takala mreža bila, ki je imela 117 nevronov. Na konci pa vedno bil samo ena napovedana vrednost, bodi si maksimalna ali pa minimalna dnevna temperatura. In to smo natrenirali posebej za recimo nič dnevno, enodnevno ali pa 100-dnevno napoved. In smo gledali, kaj dobimo. Potem uspeh naše mreže smo primerjali z dvema referenčnima napovedma, ki se tudi pogosto uporabljata v meteorološki literatur. To je persistenčna napoved, ki predpostavi, da recimo, če govorimo o maksimalni temperatur, da bo takšna, ko je bila maksimalna temperatura včeraj, bo tudi danes, pa še vse naslednje dni. Klimatološka pa predpostavi, da recimo, če napovemo za nek dan, se predpostavi, da tist dan bo maksimalna temperatura kar enaka klimatološki maksimalni temperaturi. Izkaže se, da doskrat se numerični modeli morajo kar potruditi, da te dve napovedi premagajo. Poglejmo zdaj našo mrežo. Ta rumena je mreža, one dve črte sta pač tiste referenčne. Najprej smo probali mrežo, ki je uporabila samo radio sondažne podatke in smo dobili to rumeno črto. Na levi strani je za prvih 10 dni, na desni pa potem do 500 dni, se pravi veliko dlje. Kaj vidimo? Ja, da v bistvu prve dva dni je malo boljša mreža kot obe one referenčne, potem pa že takoj slabi, se pravi ni buhaj kaj. Če pa pogledamo tole res dolgoročno, vidimo pa, da ima tale napaka persistenčne približene eno leto, ker je logično, ker je to sezonski vpliv, medtem ko napaka nevronske mreže ima pa polovično pol leta periodo, ker je malo nenavadno, ampak zna stisniti nekaj dodatnih podatkov iz te radio sondaže. Ampak vse te napovedi dolgoročne so veliko slabše od klimatološke, se pravi so v bistvu nimajo uporabne vrednosti. No, ampak zdaj pa dodamo en dodaten parameter. Torej, poleg radio sondažnih podatkov dodamo še eno dodatno vrednost in to je maksimalna temperatura prejšnji dan. In to je zelena črta. Vidimo, da še malo zboljša glede na rumeno. Ni neke bistvenega napredka, ampak malo boljš je. Tudi potem na dolgoročni napovedi, čeprav ni bistvene razlike. Zdaj pa smo dodali še en ta drug dodatno vrednost, to je pa klimatološka vrednost maksimalne temperature. Kaj se vidi? To je pa zdaj tale vijolična. Da v resnic pa kar precej pomaga in ne samo pri teh dolgoročnih napovedih, ne pri dolgoročnih, se potem napaka omeji na napako klimatološke napovedi, se pravi mreža je nekako pravilno interpretira, da v resnic uporab klimatološke vrednosti, najbolj se na njih zanese, ampak tudi pri tistih zelo kratkoročnih se to pozna, ker je bilo malo presenečenje, pa še za dodaten dan se pridobi napaka, ki je manjša od referenčnih za drugi dan. Ok, potem, zdaj zanimalo nas je, kako pa ta naša nevronska mreža uporablja podatke. Zdaj, nevronske mreže so take malo črne škatle, nikoli ne veš točno, kaj se not dogaja, ampak obstaja pa ene metode, ki vsaj malo povejati, kako se te mreže odzivajo. No, tukaj je ena ta metoda uporabljena in v resnici pove, katere podatke potem nevronska mreža dejansko uporabi za to, da naredi napoved. Se pravi, kjeri podatki, recimo vertikalni sondaži, dejansko sploh imajo nek vpliv na tisto izhodno vrednost, na tisto vrednost maksimalne temperature. In vrednosti čim bolj na desni strani so na tem grafu pomeni, da tiste vrednosti imajo večji vpliv, čim bolj so pa tam na levi proti nula, je pa te manjši. In kaj se vidi, da v resnici to je zdaj napoved za isti dan, da vse, kar je nad kilometr pa še malo, nevronska mreža bolj ko ne ignorira, to se je sama naučila. Uporab pa recimo temperatura iz spodnjega kilometra, pa recimo temperatura rosišča iz spodnjih 500 metrov, pa še malo
tale relativno vlažnost. To je verjetno povezan s kako nizko oblačnostjo. Ne? In na podlagi tega ne, potem naredi tisto svojo napoved. Ne? Zdaj, to je za isti dan, kaj pa za 100 dni naprej. Ne? Tle pa še čisto drugače. Tle pa vidimo, da imamo v spodnjem delu ne, imamo ene pozitivne vrednosti, pa tudi tam gor, ne, v višinah. Ne? Tle se pa mreža nauči, da se splača uporabiti tudi nekaj podatkov v višinah. Ne? Čeprav seveda napoved je še vedno zelo slaba, za 100 dni naprej, seveda. Ne? Potem smo pa še enako sprobali za tisto varianto, ki smo uporabili še maksimalno temperaturo iz prejšnjega dne kot vhodni podatek, pa klimatološko vrednost. To sta pa te dva grafa, ta levo je zopet za isti dan. In zdaj poleg tistih črt, ki so bile prej, sta spodi še dve črti, ne, jaz ne morem iti do tja, oziroma malo grem do sem, ne, teli dve. Sprav ta zelena prikazuje vpliv maksimalne temperature iz prejšnjega dne in kaj vidimo, ne, vidimo, da je ful večji kot same radiosondaže. Ne. Sprav veliko več se zanese mreža, se nauči, da se zanese na to, kot pa na sondažo. Ne. Se sondaže tudi nekaj porab, ampak v manjši meri. Še najbolj ne porab pa tole roza, ne, to je pa klimatološko. Ne. Če gremo pa 100 dni vnaprej, ne, se pa lepo vidi, kako mreža čisto ignorira celoten vertikalen profil, zignorira maksimalno temperaturo iz prejšnjega dne, seveda, če 100 dni je to irrelevantno, ne, in vzame samo klimatološko vrednost. Ne. To malo pokaže, ne, kako te mreže potem delajo. Ne. In na tak način se jih vsaj približen da malo interpretirati, kaj se zdaj v njih dogaja, ne, čeprav seveda čisto direkt ne moreš vedeti. Ne. Ok, pogledajmo še en drug primer. Torej, integracija Lorentzovega sistema, ne, iz leta 63, se pravi, leta 63 je, ne, Lorentz objavil ta znamenit članek, ne, ki opisuje, ne, en sistem enačb, ki nekako ponazarja konvekcijo med dvema ploskvama z različnima temperaturama, ne, zelo relevanten članek, ne. In potem z neko izpeljavo, ne, je prišel do treh brezdimenzijskih spremenljivk x, y, z in imamo za njih prognostične enačbe, ne. Tist tau tam je v bistvu čas. No in zadeva zgleda tako, da recimo imamo eno začetno vrednosti, recimo x pa z, tam ko je recimo rdeča pika in potem, če integriramo v času, ne, se to zdaj prihaja ene evolucije, ne, x pa z se spreminjate, pa tudi y, sam ni prikazan, ne. In zdaj, če to integriramo dovolj dolg časa, dobimo, ne, ta profil metulja, ne, to ste že mogoče videli, ne. Ja, no, in v okviru tega je bila ena naloga v okviru novega predmeta, ki ga imamo na FMF zdaj na 2 let, to je praktikum strojnega učenja, na drugi stopni je, pri tem praktikumu sodeluje tudi Žiga Zaplotnik in on je pripravil eno nalogo iz te tematike. Zakaj se je šlo? Torej, ideja je, da namesto tele numerične integracije, recimo iz one začetne pike rdeče, potem v času tako, ne, to se da z nekimi schemami za integracijo narediti, ne, da namesto tega za integracijo uporabimo raj neuronsko mrežo. Ne. Ja, zdaj, kako pa je naloga zastavljena? V resnici je tako, da študentje so mogli najprej uporabiti eno čim bolj natančno integracijsko metodo, to klasično, recimo Runge-Kurta četrtega reda, ne, ki je zelo natančna, vzeti zelo majhen časovn korak in pointegrirati v času, da so dobili res ta pravo evolucijo in to so mogli narediti za dosti dolg časa, da so dobili set, učni set, ne, na katerem so pa lahko trenirali neuronsko mrežo, ne, ki je potem isto probavala narediti. Ne. No in ko to naredijo, ne, potem študentje naj bi preizkušali različne vrste mrež, ne, kjere so boljše, kjere so slabše, ne, recimo sekvenčne, potem rekurentne, pa tako imenajo LSTM mreže, teh nisem omenil, so pač malo drugačne, potem kompleksnost mrež, ne, koliko slojev zdaj, koliko nevronov, potem časovni korak, zdaj rabimo čist majhen časovni korak, ali imamo večga, potem vhodne podatke, ne, a zdaj ko hodimo v času, integriramo, vzamemo samo trenutne vrednosti, da stopimo naprej, ali vzamemo še hkrati kot vhodne podatke za neuronsko mrežo še par prejšnjih, ne, mogoče je to nek bonus, ne. Pa v tem še različni načini treninga in različne aktivacijske funkcije, torej veliko stvari je bilo za sprobat, ne. No in recimo to je pa zdaj rezultat od enega študenta, ne. Tlele imate, to je zdaj en kup črt, kaj prikazuje, tlele je čas, ne. Tam je pa napaka, ne, in prikazuje, kako napaka raste, ne, in vsaka črta
je v resnici ena sprobana nevronska mreža, ne, v neki konfiguraciji. In recimo te prvih pet gor so sekvenčne, teh naslednjih pet so malo drugačne sekvenčne, potem imamo še te rekurentne, pa LSTM, pa še ene tretje. Spravo, kaj je cel kup teh mrež. Ne. Zdaj, zakaj to kažem? Ne? Kažem zato ta graf, da vidite, koliko res različno uspešne so lahko te mreže. Ne. In to je nemogoče naprej vedeti, jih je pač treba stestirati. Ne. Ene že v bistvu takoj, od začetka že napaka zraste, ful velik in je to to. Ne. Druge pa res dolg čas ostrajajo pri te majhni napaki, in tudi pol kar počas raste napaka. Ne. Res, odziv mrež je lahko ful, ful različen. Ne. In je pač treba probavati, ne. Kjere delajo bolj, kjere slabš. Je tudi tako, da vnaprej se nam bo vedel nikoli, ne, kjera bolj, kjera slabš, ker za vsak problem je lahko odziv mrež malo drugačen, ne, tako jih je treba pač stestirati. Ne. Ok. Do zdaj smo imeli tele sekvenčne, ne, mreže, ki sem rekel, to je prva vrsta, ki jim predstavil, ker so take najbolj preproste, ampak za večino stvari so čisto uporabne. Zdaj pa še nekaj povedal o konvolucijskih nevronskih mrežah. Ja, izkaže se, da tele sekvenčne mreže, te ta gosto povezane, smo prej imeli, ne delujejo dobro, če imamo kot vhodne podatke cela polja. Ne. Recimo, ne, en primer je klele. Recimo, da imamo globalno polje temperature na 2 metrih, takole, v 1 stopinjski ločljivosti in želimo iz tega polja napovedati pač enako polje za naslednji dan, ne, sprav enodnevna napoved, ne, sprav nekaj podobnega, ko numeričen model naredi, ne, s tem, da edino hoden podatek je to polje, ne, nimamo še drugih polj, ne, ok, zdaj, koliko je zdaj točk v tem polju? Ne? Če imamo 1-stopinjsko mrežo, potem je to, imamo 360 krat 180 točk, ker je tam okoli 65 tisoč točk. Ne? Zdaj, 1-stopinjska mreža za dan danes ni velik, ne? Ampak recimo, da imamo tok. Ne? Ok, no zdaj pa uporabimo sekvenčno mrežo, ker pomeni, ne? Da recimo vrednost tlele gor, v teli točki v resnici je določena, ne, z vrednostmi v celem polju, smo mu posod povezave iz vseh točk iz tega vhodnega polja. In imamo torej veliko teži, ne, v bistvu 65 tisoč uteži, samo za to točko. Potem za sosedno imamo novih 65 tisoč uteži določiti. Ne. In vseh uteži bi bilo 65 tisoč na kvadrat, ker je pa tam 4 milijarde. Ne. To je pa preveč. Ne. Preveč je zato, ker računalniki niso dosti zmogljivi in ni na voljo dovolj podatkov za trening. Ne. Sprav teh uteži je zdaj 4 milijarde in za vse 4 milijard moramo določiti optimalne vrednosti. Ne. Pač ne gre. Ne. Tako da to je problem. Druga stvar je, da v meteoroloških poljih je precej prostorske avtokorelacije. Zdaj, kaj se misle s tem? Ne? Lahko si predstavljate to, ne, da točke, večino imajo tako, da točke, ki so blizu, ne, tako prostorsko blizu, imajo bolj podobne vrednosti kot tiste, ki so daleč. Ne. Vse nekako je logično. Ne. Na nek način to pomeni, ne, da v resnici imamo neke vzorce v tem prostorskem polju. Ne. Ne, in to bi bilo dobro izkoristiti, ne, to dejstvo. Tako da te konvolucijske mreže vsebuje posebne konvolucijske sloje, ki v resnici poskušajo poljih prepoznati vzorce. Ok, poglejmo si bolj podroben, kako to res deluje. Ok, zdaj, tamle imamo input, recimo, da je to naša tista temperatura danes, ne, polje, pa output, to je pa temperatura jutri. Ne. Zdaj, če pogledamo tisti rdeč obarvan kvadratek, ne, če bi imeli uno sekvenčno gosto povezano mrežo, bi v resnici vrednost iz rdečega kvadratka bi vplivala celotno polje. Ne. Vse te točke, ne samo tiste ta modre. Zdaj, pri konvolucijskih je pa drugač, imamo pa tako imenovan konvolucijski filter, ki je v bistvu neka matrika, sam tipično je kar majhne dimenzije, 3x3 recimo, ne? In v resnici vrednost, ta rdeča se določi s tem, da se ta filter položi čez in se preprosto samo zmnožijo tele vrednosti, recimo tale vrednost 13 se določi tole tale krat ta plus ta krat ta plus tako naprej in dobimo 13, ne. To je v resnici konvolucija. Ne.
Zdaj, kaj pa je tukaj bistvena stvar, je, da se uporabi enak filter kar na celem polju. Se pravi, tele vrednosti v filtru so enako za cele polje. Mi se tako premikamo po polju, ne, tako le gremo čez vse točke in tako dobimo vse te vrednosti. Tele vrednosti noter pa niso kar konstantne, ampak se v resnici tretirajo kot uteži, ki se jih določi s treningom. In v resnici dobimo, ne, iz tega inputa, ne, izhodnega polja, to je izhodno polje, ker imamo, če imamo en filter, v resnici imamo samo 9 uteži na mesto tistih 4 milijarde. Ne. Ne, in seveda, to je pa že takoj veliko bolj dobro, ne, pa lažje natrenirati. Okay. Zdaj, v resnici je tako, da običajno se uporablja več teh konvolucijskih filtrov en za drugem, ne, več, v bistvu več slojev. Vsak sloj ima lahko tudi več filtrov, sprav nimamo samo ene matrike, ampak imamo recimo 5 tistih matrik. Vsaka ima drugačne vrednosti noter uteži. To je zato, da se lahko zaznavajo različni vzorci v teh poljih. Ne. Ker recimo en vzorc, zdaj če malo, ne, se izmišljuje, meni mogoče ciklone, lahko zazna ene tako, ne, so pač različne stvari. Ne. Poleg teh konvolucijskih slojev so tudi komajani pooling pa upsampling sloji, te pa v resnici samo zvišujejo pa znižujejo ločljivost. Recimo, okay, imamo recimo tukaj vhodno polje, imamo en, dva konvolucijska sloja, potem imamo pa tale ta zelenje pa tale pooling sloj, ki samo recimo prepolovili ločljivost. Pa spod dva konvolucijska pa tako naprej in to bomo lahko zložen skupaj in dobimo eno schemo mreže, ki se ji reče encoder-decoder mreža, tako kot je tukaj napisan. Neko najprej ima skus neke konvolucijske sloje, ampak niža ločljivost, s tem skuša ohranjati vzorce, potem pa iz te nižje ločljivosti gre nazaj na višjo, iz teh vzorcev skuša potem rekonstruirati polje v prihodnosti. Ne. Ne, to je recimo en tip take mreže. Okay, zdaj pa, kako zadeva res to funkcionira? Tole je v resnici ena animacija, ampak pred njim zagnal bom pokazal, zakaj se gre. To v resnici ni meteorološka stvar, to je resnici zaznavanje pisave, ampak je tudi, je pa tukaj fajno, da jim vsem pokazam. Na levi strani imamo v resnici sliko. To je skenirana ena številka, ki je na roko napisana. Zdaj je 7-ka, ne? No, vidite, ne? No in to je kot vhodno polje. Potem imamo pa klele. Imamo prvo konvolucijsko sloj, ki ima 6 tistih filtrov in dobimo 6 teh konvoliranih polj. Ne? Iz teh 6, še enkrat dobimo konvolucijo, dobimo jih tle, ne vem, koliko jih je, da bi jih več. Potem še enkrat dobimo konvolucijo, dobimo spet nekaj druzga. Potem imamo pa naprej povezavo na gosto mrežo. Iz goste mreže pa generiramo samo vektor kot izhod. Ta vektor ima samo 10 elementov od 0 do 9 in v resnici izhod, vrednosti na tem vektorju so samo verjetnosti, da je tista slika tam, ko je, kjera številka naj bi bila. Ne? In recimo, tukaj je pravilno detektiral, da je to 7-ka. Ne? In je zaupanje skor 100%. Ne? Medtem, ko ostale vrednosti so pa blizu 0. Ne? Ta 7-ka ima pa skor 100. No, ampak zdaj zanimivo je pogledati, pa potem, kaj se dogaja, če damo takole animacijo. Vidite, tam se zdaj številke menjajo. Ne? Od spodi prihajajo in se vidi, ne, da recimo, ko prije neka številka cela na zaslon, pa se ostal pravilno detektira z veliko verjetnostjo, ne, tam noter se nekaj dogaja v teh konvolucijskih slojih, težko razbrati ko, ne, ampak, ne, pride pa nekaj uporabenega ven. Medtem, ko takrat, ko je pol številke prejšnje še gor, pa nove, nova pa še ni cela pršla, ne, pa ta rezultat ful skače sem pa tja, ne, zato, ker mreža ne mora z neko verjetnostjo reči, ko zdaj jo, ne, jo bom dal še enkrat, ne. Ja, ne, zdaj, tole je sicer zaznavanje pisave, ne, ampak ne, lahko si predstavljate, da imate tam na mest tistele na roko napisane enke, ne, da imate radarsko polje nad Slovenijo. Ne. Za izhodno imate pa tudi polje, kjer vsaka točka, ne, iz tega radarskega polja bi imela zdaj verjetnost od 0 do 1, da se tam nahaja recimo močna konvekcija. Ne. Podoben, ne, deluje lahko, ne, samo pa cen malo drugače. Ampak, ne,
Osnovna ideja je pa v resnici podobna. Ne? Ok. Ja, še en drug primer. To pa dela naša mlada raziskovalka, Dorontina Hodža. Tle smo testno, smo probavali napovedati, dolgoročno napoved temperature na 2 metrih in to globalno. Zdaj, dolgoročno mislim s tem, to je tis S2S v angleščini, sub-seasonal to seasonal, se pravi napoved daljšo od 14 dni, pa recimo tja do enega, do ene 3 mesecev. Ne? Ja, zdaj, kaj smo vzeli? Vhodne podatke smo vzeli, torej temperaturo na 2 metra, ne? To je itak ista stvar, ki smo jo hoteli napovedati, sam za prihodnost. Potem smo pa vzeli še sea surface temperature. Pa oboje smo poprečili čez 7 dni, ne? Zato ker seveda mi nočemo za, ne vem, 5. teden v prihodnosti napovedati za nek točen dan pa uro, ne? Ampak želimo kar poprečno recimo, temperaturo v tistem tednu napovedati. Ne? Uporabili smo ERA-PETER analize, ne? Za pač kot set vhodnih pa izhodnih podatkov. Imeli smo zelo nizko ločljivo 6 stopinj, to je zato, da je bil čim bolj simpel natrenirati, spravo zelo malo točk, 30x60. Ja, 7-dnevno poprečno vrednost smo imeli, pa klimatološko polje smo zračunali, tle en primer, ki smo čez 11 let poprečili. Pa obdobje od 56 do 2014 smo uporabili. Zdaj, iz teh dveh, se pravi dejanskega polja pa klimatološkega, smo najprej izračunali polje anomalij temperature. Tle gor sam dobimo ta območje, rdeča pa hladna, ne? Rdeča pa modra, ne? Ko sam ponazarja, da če je modro, pomeni, da je temperatura nižja od klimatološke temperature za tist dan, ne? Rdeča pa ravno obratno. Ne? Tako da take vzorce dobimo. No in te polje anomalij smo mi vzeli kot vhodne podatke, ne? Pa izhodne, smo v resnici hoteli napovedati. Tako je zadeva zgledala, torej imamo hodno polje anomalij, pa ta encoder, decoder, mreža, ki sem jo že prej omenil, na koncu dobimo pa napovedano polje anomalij. Tukaj je sama struktura mreže, sprav sloj, vidimo prvi konvolucijski, pa je ta pooling, ki zniža ločljivost, pa spet tako naprej, pa imamo pa te upsampling, ki pa nazaj zviša ločljivost na tisto originalno, ne, 30x60. Ne, taka simple mreža. Tlele so pa še številke, koliko prostih parametrov je, ne, koliko je tistih uteži pa konstant za določiti, vidimo, da jih je tam okoli 2000, ne, v našem primeru bilo, ne. Ja, ok, poglejmo rezultat, nič dnevna napoved, ne, se pravi, idealno, zdaj, ja, na levo imamo dejansko polje, ne, na desno pa napovedano polje, ne. Se pravi, to je zdaj za nič dni, ne, kot vidite, ni enak, ne, ne. Če bila napoved za isti dan, bi mogla biti enaka, pa ni. Zakaj, ne? Ja, zato, ne, ker ko mi gremo iz te višje originalne ločljivosti v nižjo, zgubimo neke informacije. Seveda imamo tiste konvolucijske one filtre, ne, tam neki vzorci so, ampak potem, ko gremo nazaj iz teh, sprav neke informacije zgubimo, ampak ko gremo nazaj na visoko, ne, ne moremo na polje čist rekonstruirati kvalitetno, ne, da bi res one detajle dobili. Ne. Tako da se, ne, že nič dnevna napoved ima neki napake, ne, ampak ne, približen pa rečemo, da je, ne, una rdeča območja ta velika so na pravih mestih, ne, pa ta modra. Ne. Tako da ni čist za stran vršta, ampak seveda naš namen ni bila nič dnevna napoved. Ne. Naš namen je bila, ne vem, 5-tedenska. Ne. No, to je pa 56-dnevna napoved. Ne. Dejansko polje, napovedano polje, ne? Praktično je nula. Ne? Zakaj? Zato, ker če je polje nula, pomeni, da je to kar klimatologija. Ne? In neuronska mreža, ne, se nauči, da najbolj se splača napovedati kar klimatologijo. Ne? Ampak ne čist klimatologijo na sreč, ker vidite, nekaj vse in malo različnih barov, pa ne, tudi nekaj malo bolj živih. Se pravi, ne, najbolj zihar je klimatologijo. Ampak vse je nekaj se probava truditi. Ne? Ne? Tukaj, da boste dobili občutk, ne, ko se dogaja, ne, s takimi mrežami. Ne? Ok, zdaj pa, kako to zgleda, potem res napaka odvisnosti od pač tega lead time-a. Ne? Takole zgleda, ne, pa nič spravo, isti dan imamo že eno napako, ne? 1 stopinja je to na globalni ravni, ne? Pa potem narašča. Ne? Ok, ampak zdaj seveda fajn je pogledati referenčne dve, ne, imamo persistenčno, ki ima 0 napako na začetku, seveda, se je isto polje, ne, pa potem narašča, pa tamle še klimatološko, ne,
kaj vidimo, da večinoma je naša napoved slabša, ne? Razen tamle nekje med 5 pa do, ja, ne vem, recimo 15 dni, ne? Ne, je boljša, ne, od teh referenčnih. Se pravi, ni lih buh veka, ne. Ja, pa pa naslednja ideja, ne, je bila pa, dejmo, pač, ja, to je bilo zdaj samo, če smo imeli vhodno podatke temperaturo na 2 metrih, ne. In zdaj pa smo rekli, dejmo dodati še sea surface temperature, se pravi, eno dodatno, drugo polje, ne, upajmo, da kaj pomaga, ne. No, to je pa ta modra črta. Kaj se vidi, ne, tam pri uni kratkoročni napovedi jo resnici poslabšali. Ne, se pravi, ni logično pričakovati, da če vržemo več podatkov nevronski mrež, bo boljša. Ni, ne. Mogoče malo kontraintuitivno, ja. No, ampak potem, če se pogleda, pa kako je malo bolj pozumira, se pa vidi, da tam pri tem dolgoročnih pa saj malo bonusa je, ne. Je, ker je modra krivulja malo nižja od od rdeče, ne, ampak ne zelo velik, ne. To je bil tak simple test, smo ga pač sprobavali. Ok, zdaj pa tako, kar nekaj sem povedal primerov, ne, s katerimi smo se mi tam na katedri ukvarjali, ne. Pa mogoče še kaj so se pa drugi ukvarjali, ne, po svetu, ne. Kot sem rekel, ne, nevronske mreže se vse bolj uporabljajo, ne. Zdaj recimo, zakaj so jih pa drugi uporabljali, ne. Kar že nekaj primerov je, kjer so recimo celotne parametrizacijske scheme zamenjali z nevronsko mrežo. Ne. Zakaj se to dela? Recimo primer je, ne, problem je, da nekatere te scheme so kar računsko zahtevne. Recimo te scheme za obravnavo sevanja, ne, svet absorpcija, emisija, to, ne, so kar računsko zahtevne. Izkaže se, da lahko vi isto natančnost dobite z nevronsko mrežo, ne, s tem, da je ful hitro izračunan. Ne, to je razlog. Ne. Ni, da bi bile kot take boljše, ne, samo pač manj računske moči potem rabite. Ne. Potem recimo posamezni deli algoritmov za simulacijo so tudi so jih že zamenjali z nevronskim mrežam. Ne. Potem dela se recimo downscaling, te pač navadne numerične napovedi, recimo imate eno slabo napoved v slabi ločljivosti, pa probate dobiti kakaj bolj fine strukture ven, ne, z uporabo nevronske mreže. Ne. Potem recimo uporabljajo se za postprocesiranje NVP napovedi za posamezne lokacije. Ne. Kako recimo to zgleda? Ja, recimo Aladin, ne, ima ločljivost tam okoli 4 km. Ne. In seveda recimo Rateče, ne, kjer je postaja, je pač Unijovski dolin. Ne, neka sistematična napaka za orografije, ne, in se preprost potem na samo izračunano polje iz Aladina se potem uporabi kot vhoden podatek za izračun neke popravljene vrednosti, ne, ki ga pa bolj poda nevronska mreža. Ne. Zdaj s tem, da kla seveda ni nujno, da nevronska mreža poda samo eno številko, ne, recimo za temperaturo. Ne, lahko natrenirate tako, pa skonstruirate, da vam poda verjetnostno napoved, razpon vrednosti, ne, ne, ker je mogoče bolj uporabno. Ne. Ne, tudi ta naslednja točka, ocena negotovosti, NVP napovedi, ne, ne, tipično se ocena negotovosti naredi, ne, z verjetnostne napovedi, se pravi z ansamblom. Ne. Ampak seveda da se pa tudi narediti z nevronskim mrežem na drugačen način. Da dobite neko verjetnostno porazdelitev, recimo temperatur. Ne. Potem primeri so tudi, ko so že pač so najprej začunali napoved numerično, potem so pa v teh polih začunanih so uporabili nevronske mreže, da so detektirali recimo ekstremne dogodke ali pa neke vremenske sisteme, ne, so bili relevantni iz kakršnega koli razloga. Ne. Uporabljajo se tudi že kar dost za kratkoročne napovedi, ne, za nowcasting. Ne. Kle res je tako, da že dan danes, ne, so te pristopi strojnega učenja, ne, so pri nowcastingu boljši kot pač pristopi, ki bazirajo na NVP modelih. Ne. Verjeten je razlog za to, ker pač ta, recimo, ne, radarska polja, ne, ta sveža zaporedje radarskih polj, iz tega znajo nevronske mreže, pa kako tudi drugi pristopi, več informacij ven stisniti, ne, kot sama simulacija. Ne. Potem še en primer so dolgoročne napovedi. Ne. To, ko sem kazal, ne, te napovedi za več tednov naprej, izkaže se, da tudi te najboljši numerični modeli, ne, sezonski,
imajo problem premagati klimatološko napoved. Ne. So že primeri, ne, kjer pa so imeli nevronske mreže, ki pa so premagali klimatološko napoved, ne, to dolgoročno. Ne. Spravo, to je tudi že v bistvu čist parirajo numeričnim modelom, že tudi deloma so boljši. Ne. Seveda, ta glavna stvar, ne, najbolj pomembna, so pa srednje ročne napovedi. Ne. Tukaj pa še kar delč od tega, ne, da bi nevronske mreže lahko premagale, ne, operativne modele. Ne. Ampak dejmo vse en poskus pa pokazati. Ne. To je en tak članek, da je študije od Wayne et al. Iz 2020, kjer so to poskušali, ne, se pravi dejansko srednjeročno napoved. Uporabili so to cubed sphere geometrijo, ne, se poznate, ko pač razdelijo sfero na te, rečemo tem, sorazmerno ravne šestkotnike, ne, zato da se znebimo vpliva tega nevšečnega pola. Ne. Uporabili so tako imenovano UNET mrežo, tukaj je prikazana, ta resnic UNET schema mreže je malo podobna tistem encoder-decoderju, imamo originalno učljivost, neke tiste sloje gor, pripolni učljivosti, potem gremo na nizko, nižjo, pa še nižjo učljivost, pa nazaj, pa še nazaj, ampak za razliko od encoder-decoder imamo kljelo vmes ene direktne povezave iz originalne visoke učljivosti na to napovedano, zato da se ohrani ta fina struktura, ne, v polju, ne, ki seveda bo vedno prisotna, ne, in ki bi jo zgubili, če bi ne bi imeli te direktne povezave. Ne. Ja, zdaj, kako so zadevo naredili? V resnici so imeli samo štiri meteorološke spremenljivke, ki so bile v resnici 2D polja. Uporabljali so geopotencial na 500 hektopaskalov, potem na 1000 hektopaskalov geopotencial, tale thickness med 300 pa 700 hektopaskali pa temperaturo na 2 metrih. To so 4 2D polja, ki so bile vhodne spremenljivke in tudi izhodne. Pri tej schemi mreže, ne, so imeli približno 500 000 prostih parametrov, ne, teh uteži pa tistih konstant. Ne. In pol uporabljali so 12-urni časovni korak. Ne. To je čist nekaj druzga, ne, kot današnji numerični modeli, ki imajo par minutne. Ne. Sprav, kle si res lahko prvošiš, ne, daljši časovni korak. Ne. In to je potem ena slika iz njihovih rezultatov. Tole na tej osi je napaka, Rutmirs error za geopotencial na 500 hektopaskalih. Ne. Tlele je forecast day, ne, sprav lead time. Tole sta dve referenčni napovedi, ta je persistenčna, ta je klimatološka in tale modra črta, to je tale, je ta njihov model, ne, nevronske mreže. Kaj se vidi, da v bistvu premaga te dve referenčne, ne, do dneva, ne, 7, ne, ker je kar dolg, ne, bi človek rekel, ne. Po so pa še ne druge črte, tole je pa resnic ECMF model, ne, ta IFS model pri eni slabši ločljivosti, ne, ta T42 mreža, to se mi zdi, da če se nam zmotil, je tam neka 3-stopinska mreža in tudi tega je premagala. Ne. Medtem ko tega ta druzga, ko je pa pri višji ločljivosti, pa ni. Ne. To je pa neka operativna napoved ECMF, ampak ne una kratkoročna, ampak una seasonal to subseasonal, ko se en je sorazmerno dobra drugače. Ne. Tako da, kaj se vidi, ne, da že zdaj, ne, so te nevronske mreže boljše, ne, kot recimo neki te modeli, ne vem, 20 let nazaj recimo, ne. Ne, čeprav je ta zadeva šele na začetku, ne, razvoja, pa je še ful stvari za sprobati, ne. No in potem je en soavtor, ne, profesor Dale Duran, ko mogoče ga poznate, ne, on je bil soavtor tega članka, ne, te študije, je izjavil, ne, da we need to get rid of the dynamical core, ne. Okay, ne, zdaj, vprašanje je, ne, dokam bojo res prišle te nevronske mreže, težko je reči, ne, bojo kdaj premagale numerične modele, ne. Ben ne ve, lahko da ja, lahko da ne, ne, bomo mogli videti, ne. Zdaj, bom tako rekel, še ena šibkost vseh teh študij do zdaj, ki so bile ta pa tudi druge, je, da v resnic vzamejo kot vhodne podatke že cela polja analize, ki seveda so izračunane z numeričnim modelom, ne. Ni še študij,
ki bi vzile vhodne podatke, to, kar gre dejansko v globalne modele se simulira, se pravi satelitske meritve pa to. Tako da ne, je treba biti malo previden, ampak saj za ta integracijski del, ne, pol v času, ne, pa je, kaže potencial. Ne. Ja. Kaj pa dejanske meritve, ki so na razpolago, so preredka mreža ali kaj se tiče? Zakaj? Ja, pač noben se še tega ni lotil, ne, težek problem je. Ne. Te meritve, ne, ki se simulirajo, ne, s 3D-var, 4D-var, ne, seveda, to je, pri numeričnih modelih, to je cela znanost, ne, je bilo počas razviti to, ko imamo zdaj, ko res dobro dela, ne. Tle pa to še čist na začetku. Ne. Zdaj, avtori te študij pol dostkrat pojamrajo, ko jih vprašajo, zakaj niso tega naredili, ja, nimamo dostopa do podatkov, ne, ker je zdaj deloma res, ne, ker ECMWF ne daje dostop do unih satelitskih meritev, to so od ESL, od česa, ne, ampak ja, ne, vse jim bi se lahko že kaj delali, ne, in slejko prej se bo, no. In pol se bo res videl, ne, a bo boljša ali ne, ne, težko je reči, ne. Zdaj tole, ne, tudi težko je reči, ne, recimo, a je zdaj boljš krajš korak ali daljš, ne, veliko variant je, ne, tudi ni nujno, ne, recimo, a je smiselno je spod v korakih, recimo za 5-dnevno napoved, a je smiselno je v korakih po, ne, 12 ur bolj ali se kar direkt lahko skoči, ne, odvisno, ne, to so vse stvari, ki se bo mogle sprobati, ne, pa videti, ko zdaj dela, pa ko ne, ne. Ok, to je to, no, ja, še to, hvala za pozornost, ne.